Te zanimajo letošnje dirke za pokal Slovenije? Če odgovor ja, potem je ta video zate. Pokril bom vse dirke v časovnem zaporedju in te seznanil z informacijami, ki jih rabiš vedeti. V opisu je tudi koledar dirk, ki sem ga naredil posebno zate, da si ga dodaš in ne zamudiš nobenih dogodkov. Zdaj pa uživaj! Krog krompirjevega pokala je dolg 5,4 km s 30 višinci. Začne se pri avtobusni postaji Voklo in poteka do cerkve na desni ovinek. Od tam se cesta počasi povzpenja v 2 km, skupaj se povzpne za 20 metrov, ter gre tudi pod podvoz pod avtocesto na 1,5 km. Potem trasa zavije na desni počasen ovinek na ožjo cesto, kjer se cesta v 2 km spusti za 20 metrov in pride na glavno cesto, kjer je oster ovinek. Na 4,4 km je otok na sredini ceste ter nato nazaj v cilj. Krog kolesarske dirke Slap Lože je dolg 4,2 km s 50 metrov višinske razlike. Trasa poteka po zelo ozkih ulicah Slapa in se na sredini vasi spusti čez mostiček in se nato povzpenja do vasi Lože, kjer cesta zavije v smeri proti Vipavi in se po položnem spustu spušča do križišča Slap Lože, kjer zavije levo proti Slapu. V začetku vasi Slap trasa v križišču zavije desno in se nadaljuje do naslednjega odcepa, kjer zavije levo v ciljni 400 metrov dolg klanec. Velika nagrada občine Komenda se začne pri občini Komenda, kjer je preko krožnega v levi ovinek, v klanec, do naslednjega ovinka, kjer se na koncu konča dirka. Sledi 200 km ravnine, kjer nato v vasi Klanec zaviješ levo na 500 metrov položnega dela, nato sledi malo bolj počasen ovinek, čez 1300 metrov položnega dela do štarta, preko štarta na levi ovinek v klanec, kjer se nato dirka v zadnji krogu konča na vrhu vzpona. Vzpon na kuhinjo se začne pri mlekarni Planika v Kobaridu, kjer je 3 km položnega dela do Ladre, sledi 2 km vzpona pri 9% preko Smasta do Libušnje, od tam je 2 km klanca do Vršnega pri 9%, sledi 500 metrov klanca pri 13%, 3 km in pol pri 6% do Krna, kjer je tik pred Krnom 300 13% vzpona, kjer je zelo lep razgled, ter kilometer 7% vzpona do cilja. Vzpon na Krvavec se začne na parkirišču pri pizzeriji v Cerkljah in je 700 metrov zaprte vožnje do začetka klanca. Tega klanca je 2,5 km pri konstantnih 10%, nato sledi kratek spust in 4 km do Ombrove koče s povprečnim naklonom 9%, kjer je tudi konec krajše trase. Od tukaj naprej je še slabe 4 km do cilja daljše trase. Zadnjih 300 metrov je ravnina, tako da se šprinte. Kar ne parkati, tako 14% pa mečkar se spusti. Maraton Franja se začne v BTC City v Ljubljani, poteka čez center Ljubljane, mimo prigo letečega cilja na Brezovici, čez vrhniški klanec, Rogatec in po dolgem spustu do letečega cilja v Idriji. Trasa se nadaljuje do Cerkna, kjer je vzpon na Kladje. Slabih 6,5 km, 7% vzpona se na vrhu konča z gorskim ciljem. Čez 20 km je leteči cilj v Poljanah in nato po Škofji Loki. Ta del trase je malo bolj položen, vse do šprinta na cilju v BTC Ljubljana. Argonautski maraton se začne v centru Vrhnike, poteka čez Bistro do Borovnice v 10-km zaprti vožnji, čez Podpeč in čez oba železniška prehoda do Ohova Gradca. Nato se v Zalogu zavije levo na 4-km 5% vzpon do Planje nad Horilom, spust v Suhidol, kjer sta 2 ostra ovinka in nato na odcepu na Šentjoš na 2-km vzpon, čez kratek nevaren spust po ozki cesti na glavno cesto in ravnina do Vrhnike. Vzpon na Kar se začne pri komunalno-stanovanjskem podjetju Hrastnik in je dolg 8 km 630 višinske razlike. Klanec se enakomerno povzpenja 10% do 3,5 km, kjer je kratek spust. Nato se vzpon začne vzpenjati na 9% za 1,5 km do ravnine, nato se 800 metrov hitro dvigne in sledi dober kilometer položnega dela skozi tunel, kratka ravnica pred zadnjim klancem in nato sledi zelo strmih zadnjih 500 metrov. Na Zgornjem Jezerskem, Pavličevem sedlu in pa Črnivcu
Maraton Alp se začne v centru Kamnika. Od tam poteka vse do Belesova, kjer si zavije ostro desno, čez občino Pretvor na Jezerski vrh, 25-kilometrski klanec, tja do 15%, nato sledi 5-kilometrski spust in 10% klanec, kjer se dvigne za 500 metrov na Paličevo. Nato sledi 40-kilometrski spust do Črnivca, čez 7-kilometrski Črnivec pri konstantnem naklonu 6% in 15-kilometrski spust vse do cilja. Vzpon na Are se začne pri občini Hoče - Slivnica in je 100 metrov zaprte vožnje. Prvi 3 km so čisto ravni, tako da se pelje v skupini in nato se začne vzpon. Areh je eden izmed najbolj enakomernih vzponov v Sloveniji pri 6%. Poteka na reko, Polano in na vrh na Areh na Pohorju. Zadnji kilometer je malo bolj strm, a se ta zravna tik pred ciljem. Kategorija ženske B. Vzpon na Stari Vrh se začne v Poljanah, kjer je 3 km ravnine, nato se začne klanec, dober kilometer pri 9%, kjer se malo zravna, nato sledi 2,3 km pri slabih 9%, kjer lahko potem malo zadihaš, sledi 1,6 km pri 9% ter zadnji oster ovinek, na katerem se direkt konča na 12% 300-metrskem vzponu. Kaj Bleda se začne pri športnem centru Triglav na Pokljuki in poteka po kratki biatlonski trasi na vrhu. Vsak krog je dolg dober kilometer in 20 višincev. Ful strm klanček, kratek, ampak strm in potem se spustiš dol v majhen ovinek, čez to ravnino, polkrožni ovinek, skozi tunelček in šprint čez cilj. Vzpon na Pokljuko se začne pri Mercatorju v Zgornjih Gorjah. Trasa se začne kilometer po ravnini, ki sledi 2 km 10% naklona, potem kilometer ravnine in 3,5 km pri 8%. Od tukaj naprej bo položnejši del, ki se od 13. do 15. km malo dvigne in nato zadnji kilometer malo navzdol do cilja. Vzpon na Siščak se začne pri domu na Vidmu v Ilirski Bistrici in je 300 metrov zaprte vožnje po glavni cesti. Od tam poteka vzpon na 7%, čez leteči štart na 3 km do 5. km, kjer je kilometrski hiter spust. Trasa nadaljuje na 6% do 13. km, kjer je zelo hiter kilometrski spust. Sledi 4 km varljive ravnine ter 6% kilometrski finiš. Vzpon na Široko se začne pri hali Siapro in je 300 metrov zaprte vožnje do podvoza, kjer se začne vzpon. Od tam je 6 km klanca pri 6% do konca občine, sledi 4 km bolj položnega dela, desni ovinek na 5,5 km klanec do najvišje točke dirke na 945 metrih, hiter in nevaren 5 km spust, 2 km ravninskega dela preko Tolminskega loma in 1,6 km vzpona na Široko pri 10%. Skok na Roglo se začne pri Zrečah, pri gasilskem domu in je 2,5 km zaprta vožnja, dokler se uradno začne pri gosišču pod Roglo. Od tam sledi 5,5 km vzpon pri 8%, dokler ne prideš do 500-metrske edine ravnine na klancu. Od tam je še dobrih 7,5 km 7% vzpona do cilja. Čestitke. Nagrada Šenčurja poteka po ulicah Šenčurja. V polfinalu gre dirka na sistem win-out, kar pomeni prvi čez črto se kvalificira v finale. V finalu pa gre na sistem izpadanja. Ravninski krog je dolg 300 km in so 4 pravokotni ovinki. Dirka je zaradi teh sistemov zanimiva in se jo splača udeležiti. Ki je pobiral številna.
Spodnja nalo se začne na glavnem trgu v Vipavi in poteka 2 km zaprti vožnji vse do vrh polja, kjer je rdeči štart. Od tam se začne 2 km pol dolg klanec pri 7%, ki mu sledi kilometrski spust v Sanobor, nato je 5 km konstantni klanec pri 9%, slab kilometer ravnine, zadnji kilometer in pol klanček pri 6% ter kilometer in pol ravnine do cilja. Štartamo pri gasilskem domu Šinkovturen in po dobrih 150 metrih rahlega klančka se zavije desno na dolgo ravnino, dolžine kilometra 100, sledil je 90-stopinjski desni ovinek na ozko cesto, mimo žitnega polja na 90-stopinjski ovinek na glavno cesto, kjer je takoj klanček, navzdol v S ovinek in potem dolg spust do mostička, do 90-stopinjskega ovinka ter nazaj čez ciljno črto. Pokal Svete Trojice se začne na vrhu Svete Trojice, kjer je takoj spust in po dobrih 7 km ravninskega dela se začnejo hupserji, ki trajajo dobrih 6 km vse do vrha Svete Ane. Od tam je 5 km spusta, nato se spet začnejo hupserji do 29 km, kjer je 2-minuten 7% klanc, sledi 5 km ravnine in 4-minuten klanc Hrasovca, dobrih 15 km bolj položnega dela, 4,5-minuten spon na Crkanjak, hiter spust, hupser, rahlo navzdol in klanc do cilja. Spodnja Kobarid se začne pred mlekarno Planika v Kobaridu, mimo Napoleonovega mostu, kjer je leteči štart, sledi 4 km vzpon pri 7%, dobro 2 km hupsarjev čez Drežnico in nato po 300 metrih klanca čez glavnice se zavije desno proti koritu nad Drežničnimi ravnami, kjer je zadnjih 2 km klanca pri 10%. Zelo smo veseli. Če ti je bil ta video všeč, stisni like, narod se na kanal, podpri me na Patreonu in se vidimo naslednjič.